Lepo pozdravljeni, dragi gledalci, dragi gledalki, in dobrodošli v novi epizodi Alice Madness Returns, kateri že zelo dolgo nismo igrali. In mislim, da je čas, da se malo vrnemo nazaj v stare vode naše predrage Alice. Nemo biti... Oh, God! Na robim klo se stisno. Verje, sem tu razporaca. Vi se že poznane, da že tega dolgo nisem špilal. Wow! Glede na to, da sem umrl v prvih... What the hell, kako te zdaj bom prijem? Prvih pol minute igre, ne? Kako ste pa videli, gledalci, moje motorične sposobnosti so očitno malo zastarele v Alici. Ampak dobro. Tudi to je včasih potrebno! Okej, okej, kakaj, wow. Kaj lahko dol padem? To je, lahko dol padem. Jaz sem prvo vedno mislil, da to tim... Aja, lega onega tam. Da jaz to tim v bistvu kao... masko, glavo beku drežem, ampak v bistvu je masko, samo dol zbijem. Tako da, to je tudi neke, ne? Torej, mi smo še vedno v... na japonski. Kaj lahko da tja skočim? Ha, pogumno! Aha, vidiš, tu bi jaz umrl, ne? Ker bi me ono potancalo. Mi smo še vedno na japonski, kjer ubijamo... Oziroma, ali na... Kaj to, japonska je meni, da to ne? Kao japonska, ali to kao kitajska. Ne vem! Meni, da je japonska bolj. Ali kitajska. Ne vem. Pač, v vzhodnjaških kulturah. Verjetno bo zdaj le team, mislim, team fight, fight bo tule. Zdaj le 3, 2, 1, spawnaj se. Wow, okej, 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 zove. Oh, shit, okej, torej, to se sploh ne smem dotakniti, mislim, da me bo samo... Da me bo samo ožgalo. Čekaj, lahko jaz to preskočim? Ja, vrej. Okej. Cool. Wow! Wow. Pa kaj? Če se nisem dotaknil, what the hell? To bo žene zmed onih sobic, ko mi je umiral, eno. Oh my god! Okej, zadnji poskus. Kam prijem? Tja gor? Tja gor moram iti kao? A ja lahko pa na sredinu... Aaaa! To pa je možno, da na sredinu skočim gor. Pa gorim tu gor? Oziroma verjetno moram iti tu gor, ker tam so tako vrate zaprte. BAM! Kaj ste pogrešali, Kales? Ali s njej sedini, ko sem pogrešal, mal Eles. Njama, njama? Njama, njama, ker zdaj že res dolgo, Alice je pa zdaj res na in, da je bila na zadnjem, z mesece nazaj, ki imam x. Sploh na in, ki imam x. Tkle. Okej, kaj smo pa aktivirali? Sploh ne vem, kaj smo aktiviral. Ah, okej, tu naprej vrem. Okej, okej, vse je pod kontrolom. Čekaj za malo, ka? Aha. Wow, okej, prvo grem sem. Čekaj, kaj pa čez tiste vrate, verjetno jaz tiste vrate pol odprl. Ha? Vredno mi je tiste vrate pol odprl. To gre dol, oni steber. Ja, okej. Ha! Ni! Ni, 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 ni! Okej, vrije, okej, vrije, shit. Če naj vidiš problem v tem, ker naj vidiš razmerje, ki si ti v... v nasprotju s tem, ki je steber, ne? Ej, že ne. Spomnite, kak včasih... Ni! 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 No, pa daj! Spomnite, kak včasih mi gre cela epizod skozi, da naj umiram. To ne bo ena iz tistih epizod. Haa, če ful tak čudno je, ker če en skok nareže premalo, če pa dva skoka nareže, pa preskoči. In posledično... Dej dol. Posledično moraš iti malo naprej, pa malo nazaj, pa malo naprej, pa malo nazaj. Saj vete, kam mislim, ne? Okej, vse vre, vse vre. Prišli smo skos. Čekaj malo, ko sem jaz bil tukaj slučajno? What? Ko bi jaz mogel tja gor kam iti? Okej, grem še enkrat tja gor. Okej, jaz sem idiot, ne, tja gor moram skočit. Okej, ne me grdo gledat, dragi gledalci, ne me grdo gledat. O, bom pristal, aaa, tudi pristanek. Okej, samo zdaj kako zdaj čaki, če zdaj prijem gor, ko jem bo skurlo v prvo. Ha! Vre. Aha, okej, zdaj pa moram jaz torej, okej, zdaj... To dam dol, pa se verjetno tiste vrate odprejo.
In poletimo skozi, ne? Čekaj, malo pogledam. Ja. Ok, zdaj moram jaz samo malo, zdaj taktično to. Pomeni, ko bo ono... Ko bo onjo... gremo zdaj! A ne, zdaj sem glih zasral. Zdaj sem glih zasral! Nisem zasral! Shit. Ok. Skoraj sem mislil, sem že mislil, da sem zasral. Ok, očitno bo to spet 2D epizoda. Shit, je Tom že zasral. Vedno, ko je 2D epizoda, ful mi nekaj nagre. BAM! Skoraj pa to se tako črno, prej bilo se tako rdečo. Wow! Kaj, jaz ga lahko ubijem? Ne. Holy shit, jaz pokud ne moram napadit ga. Kaj? Ena puščica me ubije. What the hell? Ok, to mu že umrli zdaj. Ok, torej, zdaj v bistvu on, čez to te 2D zgodbe, on kao pripojduje z... Čekaj zdaj malo, kam oni streljajo? Oni vedno na isto streljajo. Vedno na isto streljajo. Oh, come on! Oh, come on! Oh, come on! Kam se, kdo to epizodo bom zdaj 16-krat? 16-krat umr. Ko se je videlo, da sem rezal, ni se je videlo, da sem rezal. Okej. Naslednja epizoda bo verjetno... Wow, čekaj malo zdaj, wow. Bo naslov verjetno te epizode bo... 1000 smrti. Oh god. Oh ne. Čekaj malo, kam moram zdaj? What? Če ne moram iti dol. A ja, šrinkat se moram, ja. Sem že skoraj zasral. To je ista fora, ko v... ne. Skoraj sem spet isto napako naredil. Vreje, se učimo. BAM! Kaj se spolo... Mislim, kaj se toto Alice je tak... Čisto nekot je... je izginila zdaj v vseh Wolf Among Us, pa v vseh onih... A, nema bit! V vseh onih, kaj že, Brothers tu je zdaj... Oh, god! Čisto smo pozabili na Alice. Rrrrmba! Rrrrmba! Oh, god! Oh, god! Ne, no, tako lepo sem prišel skozi. Tota igra je. Tota igra, tudi posnetek bo tako rezan. Tudi posnetek bo tako rezan. Da nekaj neverjetnega. Dragi gledalci. In dobrodošli v nadaljevanju naše predrage Alice. Kaj smo nato uničiti? X. Kaj jaz tudi pobiram sploh? Kaj jaz pobiram? Nice! Kaj zdaj mu bil onega? Ja. Nice! Bravo, Alice. Vse nekaj si naredila. Kaj zdaj skao, oni so torej živeli tu v miru in očitno so jih tudi ose pa napadle. Čekaj, zdaj malo zdaj grem dole, ali bo to na mene padlo? Ne, no, pa zakaj je ta sobica tak težka? Ali sem zdaj pričal, da se pozna, da že fuljivo nisem igral? Ok, čekaj, jaz sem torej sem trikrat se lahko odženem, jel? Te moram priti do konca dol. Oh my god! Ko je tak težko danes to? Dragi gledalci, jaz se upravičujem, ampak očitno, ali moje sposobnosti motorične niso več... Tako dobre! Zdravo, dragi gledalci! Jaz sem zdaj le 15-krat umr. Danes res, ne vem, če bi danes jaz. Danes bi mogel jaz... Po tem, ko sem v prvi pol minute umr, bi mogel vejet, ne? Da danes ne bo... tam dol moram jaz nekaj stisniti, verjetno. Da danes ne bo... da danes ne bo, kaj je to že? LSD. Dan za Alico.
Ko je to? Ko je to neki zvok čudn? Čujete? Neka tako je. Bi mogao vedat da ste na stanicu pa bi reći što snimat. Ko bi lako što snimat? Sve nič druje, znam je teške špile špilan. Wow, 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 wow. Okej, okej. Tam je vzada bilo neke im bi lako verjetno ti došao pobrat. Samo... Glede na... Oooo, oni strela sem. Glede na to kak mi danes gre, ne. Čekaj, zemlja, kam on strela? Če izgine puščice na igran? A ja, tisto not v hiše strela. A pa k... Wait, what? A ja, sve sem vseeno umer. Zakaj je danes tak čud dan? Veste kaj je? Šola jutre. To je fora. O, ne, ne! Čekaj malo. Šutne, gremo. Šola jutre in posledično. Po mojem jaz čutim neke energije, take negativne, ne? Neke čakre mi obrne. Ha! Ha! Ne, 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 me ustreli! Ok. Neke čakre mi je to zdaj obrnalo. O, pa, what? Ok, verje, tu sem. Resno. Če mi zdaj... Tam na prejšnji točki se razpanal. Oh my god, špil. Oh my god. Ful oro nam gre. Ful oro nam gre! Kak naj jaz tu zdaj mimo prijem? Če skočim... Čakaj, wow, sam malo zdaj. Zdaj pa to pa ni logično zdaj. Če jaz zdaj skočim na ono platformo, moram ful hitro iti tam bek. Ker mi je da moram iti na ono gor. Oziroma, torej moram cik skočit. Ajo ka? Cik moram skočit. 1, 2, 3. Vrde, gremo. Pa ko še v totem špili, tak... Toti 2D svet je ful lesen drugač. Ful nijaš nekega, ful tak čudno, da ženska skoči. Ful mali jump ma. X. In posledično je vse skup tak nis... Ne vem je, ne smel dan. Zdaj bi mogel sam jaz hojit v krok pa pobirat. Kaj sem fertik? God. Hell. Yes! Ste še z menoj, dragi gledalci? Ste še tu? Ali ste že bupali? Ok, veri je. Zdaj bo pa vse ok. Do konca epizode bomo ful ok. Ok, ne bomo ok. Ok, ne bomo ok. Če bo zdaj še šefič, pol je to najslabši dan za snemanje. A ne, to da stvar je. Ne. Dve toti stvari sta. Čekaj malo, kako nekaj su... Wow, okej. Okej, zgrem vunu toti. Oha! Shit, jaz moram prvo enega ubit. Še dobro, da je kamere. Tako... Aha! E, to je ful. Wow, bitch! Okej, shit. Je to malo tu, ali kaj? Shit! Aaaa, big! Je pa ful zabavno, da kaj so špila danes. Mislim, veš, kaj bi si človek drugi je želel v nedeljo popovdne delat kot umirat v eno. Wuuu! Ok, vrije. E, vse posod, čeprav sem 16.000 krat umrl v tej epizodi že. Tule pa nisem. To je tudi nekaj vredno, ne? Zdaj moram zove pobrat, preden zginel. Ok, vrije, živi smo. Vse je cool. Unič to. Nice. Še skor health sem dobil skor celi nazaj. Tu je zir nekaj za pobrat. Ha, vjasn. Še kaj drugi je, skriti ga. Jup, okej. Mi zdaj kao, dejansko smo zdaj čez celo tudi epizode, ko smo v totih 2D svetih bili pa to... Oh, fuck! Leki sem predstavl čist na eki. A ja, pa še premika se to? Oh, shit. Smo dejansko kao mi
Celi cajt hodili na zem, na, oh, na goro gor. O ne, spet je puzzle, vreje, vse neke. Follow the dragon, Ellos! Follow the dragon! Let's see how it goes. Makes perfect sense, really. At least now it does. Kva? Če ki malo kaza ona rekla. Da zdaj pa je vse skup smiselno. Alice. Alice, kaj? Wow, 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 lukna dol. What? Ter zdaj moram spet one kocke najdit. Vreje, očitno jim tudi dol tak in tak. Ok, pridite, same črvi. In še dobro, da dam auto, jim sploh ne rajem, le, za to. Fuck name, bot. Sploh ne rajem cilat. Bam, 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 bam. Čekaj malo, kaj jih, oni jih sploh daj... Uuuu, a ja, čekaj, moram vse pobit. Če ne to ti zitno, moram uničit, jel, kaj fora, že? A jih lahko jaz sploh vse obijem? Niki ono, spet toliko se spanajo, veno. Niče je to ono, ko se toti v eno spanajo. Ali kakva fora tu. Ja, zgleda se v eno spanajo. Čekaj malo, kak je spod to, te moram jaz to uničit, ok? To pa nam moram uničit. Oziroma, lahko uničim, stotim, mislim da ne. A ja! To si njih ubil? Aha, si njih ubil, a, ok. Vreje, vreje, super nam gre. Ok, imamo kocko, eno, ok, gremo si. Prrrr. Alalalala bamba. Palalalala bamba. Bam. Še dobro, da imam jaz take velika orožja. Skrita pod svojim krilom. Ne umret, ne umret, ne umret. Z zadnjim koncem. Čaki za malo kis. What? Kaj me zagrem, zagorim sem nazaj. Aj, vada. E, vedno ko skočim, What? The fuck? Čekaj malo, ki ima to, aja, what? Kva si ti? Kva si ti, da jaz? Ti se je zdaj nekaj odprlo. Nekaj se zdaj premika, eh? Tako da moram jaz ful hitr bit. Wuuu! Ha! Leti, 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 1, 2, 3! Ha, easy. Lol, easy. Zdaj bo tako nekaj začelo napadat, ko sem prišel. Nope, ok. Tako da zdaj verjetno grem jaz tu nazaj dol. Ok, GG. Mogoče še pa ta epizoda ne bo čisti fail. Ha, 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 ha. Kaj pa tam dol? A ja, tam sem pa bom brižel. To je pa se bil long range jump. Koliko še jih rabim? Še dve. A ne. A ne. To se ne da dobro končalo. Tu je kopi skar. Yes. Wiiu. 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 Zdaj, eno vsaj od totih bo verjetno ful lahko. Wow, to je pa prva. To je pa prvič, da imamo... Da imamo v totih malih predole ročene, to je, da je novo. To še pa nismo imali. Mislim, verjetno je že bilo ki pa zgrešo, ampak prvič pa vidim, da imajo dejansko predole ločene. Zanimivo. Si tudi dobro vejet. Če bom, kdaj, kaj ne, najdo. O, ne. O, ne. O, ne. O, ne. Dragi gledalci, dragi gledalke. Najlim še vam hvala za ogled. To je bila epizoda... Koliko? Koliko je bila ta epizoda? Sploh ne vemo. Veliko verjetno, kjer smo neštetokrat umrli. Tako da, to je tudi nekaj, ne? Ok, najlim še vam hvala za ogled, pa se vidimo naslednjič.